Lepo pozdravljeni. Smo v tednu, ko poteka plenarno zasedanje Evropskega parlamenta v Strasbourgu. Zopet imamo zelo bogate, vsebinsko bogate in široke razprave. Izpostavila pa bi predvsem našo razpravo in tudi glasovanje o novi direktivi o testiranju na živalih. Stara, sedaj veljavna direktiva je namreč še iz leta 1986 in je resnično nujno potrebna posodobitve. Evropska komisija je novi predlog direktive pripravila leta 2008 in kar 2 leti so trajale razprave, ki so vzpostavljale neko soglasje med 3 evropskimi inštitucijami. Sedaj smo ga končno dosegli v trialogu med Evropsko komisijo, Evropskim parlamentom in Svetom Evropske unije. Predvidevam, da bo nova direktiva na tem plenarnem zasedanju tudi sprejeta. In kaj se bo zgodilo za ljudi in za živali z to novo zakonodajo? Predvsem pomeni mnogo manj testiranja na živalih, saj uveljavljamo načelo, da se jih sme uporabiti za testiranje samo takrat, ko ni na voljo drugih alternativnih metod. Testiranje na primatih je prepovedano, razen v izjemnih primerih, ko se preučuje bolezni, za katere ne moremo najti drugih alternativnih metod, to so recimo nevrološke bolezni in Alzheimerjeva bolezen. V primerih, ko bodo živali vseeno uporabljene za testiranje, pa bodo sedaj živele v boljših življenjskih pogojih in pod večjim nadzorom. Z direktivo se zahteva tudi bistveno boljši nadzor in inšpekcije. Predvidevam, da bo torej ta teden direktiva sprejeta, nato pa imajo države članice 2 leti časa, da zahteve iz evropske zakonodaje prenesejo tudi v svoje zakonodajne dokumente.